Kam greste letos na počitnice? Na počitnice gremo kar v Egipt, verjetno za slab mesec. Midva z Matejem kajtava, Lilu pa že zdaj govori, da bo začela tudi kajtati. In zelo je všeč Egipt, ker je en sam peskovnik, kjerkoli se ustaviš, počepne in že gradi gradove in že je pesek, mivka in cel žur. Tako da, Egipt. Super, ne bo prevroče recimo? Zanimivo je, da sploh ni toliko vroče v Egiptu. Je visoka temperatura, ampak ni vlažnosti. In jo lažje prenašaš vročino tam, kot pa recimo pri nas, ki je visoka vlažnost ali pa v Grčiji. Tako da lani, ko smo bili 3 tedne, nismo imeli nikoli problema z vročino. Tudi lahko se greš sprehajati po obali, moraš imeti seveda pokrivalo, da te sončarca ne ujame, ampak brez problema, sploh ne zašvicaš recimo. Mislim, super je, no? Ni prevroče. Čeprav se vsi bojijo Egipta zaradi vročine. Se pravi, že drugič greste v Egipt.